Mirela Lapanović v Srbiji žali slovenske moške. Mirela je v srbskem resničnostnem šovu postala žena, bila sta eden od 6 parov, ki so se poročili v šovu parovi Milutin Radosavljević Mili in Mirela Lapanović. Menda še nista bila srečnejša, vtisi so preprosto fantastični, poroka je bila kot iz pravljice čarobna, poročna obleka je bila glamurozna, organizacija na nivoju, moj Mili je bil lepši in boljši kot kadarkoli prej. Sem srečna žena, je 41-letna Novomeščanka povedala za Happy TV. Poglejmo. Mirela i Mili, sljedeći na redu. Mili i Mirela, jako mi je drago da imam tu čast mog Dorčolca da vjenčam. Kako sada, ko je? Ovo je za nju. Jaoj. Ne, natekla malo, natekao prst od uzbuđenja. Gurni, gurni to. Nema veze, kako je? Eto ga, bravo. Mili, vaš par je najavljen kao najglamurozniji hollywoodski par danas. Sad ću vam reći, imao sam mnogo prepreka do cilja. Ona je čak htjela da bude to sve stvarno, za mene je stvarno. I za nju je stvarno, mi joj to tako doživljavamo, to se i vidi, nije nikakav gluma. Ljudi su mogli sve da vide. Imao sam velike atake sa strane ukućena, naravno sve sam ih rasterao kao pitbull. I sad je moja draga sa mnom. Anđela, ja sam našla čovjeka svog života, tako da ja sam presrećna, meni je lijepo. Ponovno pozdravljanje. Zdaj seveda ne vemo točno, ali gre za navidezno poroko Mirele Lapanović ali ne. Je pa seveda žalila slovenske moške v Srbiji. Rekla je, da so slovenski moški copate, pri Miliju pa ve, kdo nosi hlače. Rada imam, če moški dominira in mu uspe, da me zapelje, me brani kot kraljico. Zdaj, to je seveda vprašanje za tebe, Andreja. V bistvu bi mogla jaz najprej vaju vprašati, če sta vidva tudi užaljena. Ja, jaz sem absolutno užaljen, Andreja. Jaz sicer mislim, da izjava je malo kontradiktorna oziroma ni konsistentna, ker prav, da smo slovenski moški copate, kar drži, pri nas doma ima žena zadnjo besedo, to je pač javno povem, ampak po drugi strani pa prav, da je všeč, ker jo pač ta njen novopečeni soprog tretira kot kraljico in jo brani. Sicer koliko jo fizično brani, ne vem, glede na to, da je ona 1-2 glave više od njega, po moje na cesti, če slučajno pride do kakih neljubih dogodkov, ker bolj ona posreduje, kakor pa ta njen soprog. Je pa fascinantno, da v bistvu pač nekak način, recimo, si nekatere slovenske ženske pač kupujejo pozornost in delajo slavo v tujini in s kakimi temami recimo pač prihajajo. Ja, jaz mislim tudi tukaj, predvsem, kot si ti rekel, da gre sem za iskanje pozornosti na različne načine. Se ona je v resnici več stvari rekla, zanimivo, da so tudi več medijev citirali ravno ta del. Večkrat ima provokativne izjave, tudi sami mediji vejo, ko eno stvar poročajo, spremeni ali nedosegljiva in tako da mislim, da predvsem išče pozornost, zaenkrat na ta način je tudi več kot močno uspeva in to je tudi razlog, zakaj je v šovih notih, zakaj je popularna, verjetno dobivajo na to določene dodatke, meni deluje ta poroka povsem zaigrana. Srečno ji želim, če je to res, ne. Se mi zdi pa vse skupaj tudi malo sporno, glede na to, da je tudi mati mlajših otrok. Ampak recimo še eno tako izjavo, mislim, ki bi jo lahko vzeli moški kot kritično, je dala tudi Helena Blagne na sodišču. Pravi, delo je 1000 poslov, nobenega haska, 2-krat ali 3-krat sva bila pred odločitvijo, bil je slab mož in slab oče, je treba delati, če ne drugače, pa v roko je vzeti kramp in lopato, tako Helena Ja, Vlado, jaz pričakujem na sodišču. Oster odgovor Damjana Murka. Pričakujem, da bo posnel en komad, v katerem pač bo povedal, kakšna je resnica v naš slovenskih moških, ki smo pravi mačoti. Tako da jaz mislim, da tisto, kar je najmanj za pričakovati, je odgovor pač Damjana Murka na te obtožbe slovenskih žensk. Drugače pa moraš priznati, Vlado, da tisti feminističen vic, da za vsakim uspešnim moškim stoji pač močna ženska, saj v najinem primeru drži, glede na našo režiserko Manco Ravšl,
ki je glavna tu pri oddaji. Druga polovica feminističnega vica gre pa tako, da za vsako uspešno žensko pa stoji precej talentirana mačka, ne? Tako da to pa lahko Andreja komentira. Kako je pa z ženskami, ki recimo so uspešne, imate podporo nas moških ali je nimate? Ne? Ampak, Andreja, jaz moram reči, da se dostakrat zgodi, da žal nimaš vedno. Jaz sem imela dve različni izkušnji, imela sem partnera, ki mi je dal zelo močno podporo in imela sem partnera, ki ni dal podpore, tako da mislim, da je vse odvisno od karakterja, od samih moških, koliko so po eni strani egoistični. Recimo, moja izkušnja je, da če je nekdo na zelo vodilnem položaju, da je direktor, se mu vsi klanjajo, potem se doma drugače obnaša in ima probleme in te frustracije, ki jih ima lahko doma, če tam ni vedno glavni in tako naprej, zelo kaže močno in rešuje na drugih področjih. In to lahko vidimo, kar se bo mogoče zdaj smešno, ampak od obnašanja na ulicah, pogovorov z ljudmi na cestah in tako naprej. To ljudje različni kažejo frustracije in jaz mislim, da to ni povezano samo z eno stvarjo, ampak je sploh z načinom življenja. A mačko pa imaš, Andreja? Nimam. Ampak se je tebi tudi zgodilo tako, da si šele po ločitvi zvedela, kaj je pravzaprav po poklicu tvoj partner? Ne, tako kot je recimo ne bi pa, če komentiram moj primer, bo postala to top tema, mislim, da tega ne želimo, ampak žal sem imela osebno zelo neprijetno izkušnjo in bila zelo na grd način sem doživela svojo stvar v preteklosti, tako da ne bi o tem govorila. Ne, mislim, Helena Blagne je rekla, da ni vedela, da je Mitja Zaman po poklicu ni diplomata, ampak trgovec. Jaz ti verjamem, da vseh stvari ne moreš vedeti. Tudi meni so se določene stvari izkazale, za katere ne veš, ker nekdo ti lahko skriva, ti laže, ti prikaže drugače in tako naprej. Tudi meni niso bile povedane vse stvari. Ko si ti zaljubljen, verjameš človeku, s katerim si, sploh s tistim človekom, s katerim spiš in se zjutraj zbudiš skupaj in tako naprej. Tako da obstaja verjetnost, sem sama doživela, da so lahko v zakonu ali pa ko z nekom živiš laži. In to ni prijetno, sploh poznaj, ko zveš. Pa tudi dvomim, da bi verjel takrat, ko si z nekom. Pa misliš, da je to sam stvar slovenskih moških ali to ni odvisno glih od nacionalnosti partnerja? Ne vem, samo všeč mi je bil primer, ki sem ga slišala z Armenije, da nekdo, ki poškoduje ali pa grdo naredi z osebo, tako kot smo recimo, da se nekaj slabega ti zgodi, potem so oni maščujejo celotni njegovi tisti družini, ki je to naredil in zato imajo v Armeniji tak mir. In škoda, ko to naredijo še v kakšnih drugih državah. Velik bi rekel, manjkov moške populacije zaradi krvnega maščevanja. Ne? To je pa stranski oči. Kaj pa praviš na to, recimo, da se bo, mislim, zdaj na te poroke v resničnostnih šovih, pa pravi Mirela, da se bo formalno še naprej pisala Lapanović, da bo do poroke, prave poroke, da bo s ponosom držala očetov priimek, vendar po poroki, da se po poroki počuti, kot da se piše Radosavljević, ne, in razdrle je seveda za roko z svojim prejšnjim partnerjem. Kaj pravite na to? Ja, dokler bo v oddaji, se bo pač pisala Radosavljević, ki bo šla v novo oddajo, se bo pač pisala, ne vem, Vodošek, s komorkoli se bo pač poročila, vse to ni, ali pa Pertinac, vse ni problem. Ne? Skratka, jaz mislim, da ženska, ki, kot je bilo že rečeno, pač na tak način razgalja svoje zasebno življenje, na televiziji se poroča, prekinja za roke, pač sporoča bivšemu partnerju, da ga je v bistvu zapustila prek TV ekranov skupaj z mladoletnimi otroci. Jaz ne bi bil presenečen, če bi pa v naslednjem šovu pa recimo zvedel, da bo poročena z 2 ali pa še kaj hujšega. No? Ampak ona pravi, da boste živela potem v Beogradu ali v Španiji, ampak se ti zdi... Ja, tudi jaz sem na tako že eno dobo, sem rekel, da bo živela v Sloveniji ali pa na Kanarskih otokih in evo, sem držal besede. Ne? Zdaj, seveda, a je možno, Andreja, da je vse skupaj to igra, da je to naloga produkcije in da je to vse skupaj zaigrano, da je pravzaprav samo to namenjeno temu. Mislim, da točno vemo, ja, da se vsi telešovi borijo za gledanost, kot sem gledala. In za denar, v bistvu. Ne? Ja, in oni živijo od tega, v bistvu to je njen prihodek in verjetno ima dodatke na določene stvari ali je večja odmevnost, gledanost in tako naprej, sem prepričana, ker tudi televizija s tem več dobi. Tako da mislim, da je to del njenega posla in če je v resnici res ozadje to, lahko samo iskreno rečemo, da ga dobro upravlja, ker v bistvu gledanost, mi se celo v tej oddaji pogovarjamo o tem, to se pravi, je dosegla svoje. Ja, res je, mogoče poleg odziva Dajovina Murka lahko z veseljem pričakujemo tudi odziv Ksenije Kranjec, ne, ki je neka neformalna pač tekmica za kraljico src Slovencev, ki gledajo te reality šove, ne, pač omenjene gospe Lapanović oziroma Radosavljević, ali kako se že zdaj piše, tako da evo,
poleg komada Damjana Murka imamo še druge stvari, ki se jih lahko zdaj, ko pač nas čaka dolgo vroče poletje, veselimo. Ne? Zdaj ta Andrej Laharner je rekel, da je prekinil z roko, da ga vsem obveščajo drugi, ne, da ima on pravico skrbništva nad otroki in da je pripričan, da ga bo nekega dne še vzela nazaj. Ne. Ja, jaz mu želim, da ga ne bi, no, drugače pa vso srečo v življenju. Kaj pa ti praviš, Andreja? Mislim, vse skupaj je tako, no. Mi se ukvarjamo tukaj zdaj z njihovimi življenji, ne vemo, kaj v resnici in vsem so to boleče teme. Sicer vem, da mediji od tega živijo, se to prodaja, ljudje celo berejo, jih to najbolj zanima, ampak v ozadju je nekdo verjetno zelo prizadet in so vsem to boleče in žalostne zgodbe, tako da ne bo tako, kot oni sami želijo, najbolj poznajo. Jaz moram reči, da teh stvari v ozadju ne poznam, ne vem, verjetno pa je nekaj, lahko da je to vse skupaj en šov, ali pa v resnici gre res za neke boleče stvari. A ti bi bila pripravljena za denar, recimo, narediti take spektakularne zadeve? Nazadnje, ko si me vprašal, če bom kandidirala za predsednika, sem rekla, da nikoli, me je Bojan Požar rekel, Andreja, nikoli ne reci nikoli, tako da sem rekla nikoli za sedaj, ampak še vedno sem kar par nikoli. Dobro. No, ampak kandidirala ziher ne boš za predsednico zaradi denarja, to se pa vsi strinjamo. Ne? Dobro, jaz se vam zahvaljujem za vajine cenjene komentarje. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, hvala, ker ste bili tudi nocoj z nami. Vidimo se zopet jutri, do takrat pa, kot že veste, resnica boli, komentarji še bolj in ni vseeno, kdo kaj reče. Lahko noč.